Dobar dan, gospe in gospodje. Rad bi podal kratko izjavo in se potem z vašim privoljenjem vrnil na konferenci, na kateri se pogovarjamo o stvarih, ki so prav tako pomembne kot ta, o kateri bom danes poročil svoje mnenje in še bolj. Odločil sem se, da gospod Gregor Golobič ostaja minister za znanost in visoko šolstvo. Skrbno sem pretehtal težo očitanih ravnanj. Že pred časom sem povedal, da tako kot on, tudi jaz ocenjujem, da ni prav, če se tisku zamolči v celoti premoženjsko stanje, toda, da sem se tako odločil, kot sem se odločilo dejstvo, da je v celoti premoženjsko sliko predstavil protikorupcijski komisiji, torej komisiji, ki je vsak javni funkcionar dolžan po zakonu dati to informacijo. Tako sem se odločil in zato seveda tudi sprejemam kot predsednik vlade odgovornost. Upam, da bo vlada, tako kot doslej, tudi poslej, delala uspešno, ne brez podrsljajev in napak, ki so se in se bodo dogajale. Zame je zlasti pomembno, da se obdrži zaupanje ljudi, kolikor je to mogoče v teh težkih časih, da se vlada v celoti posveča problemom, ki so in bodo pestili ljudi s pričo gospodarske krize. Tudi zaradi tega sem danes tukaj na srečanju z gospodarstveniki, da poskušamo prisluhniti njihovim kritikam in upoštevati njihove sugestije pri našem boljšem delu. Mislim, da bo za diskusijo v prihodnje še veliko časa. Tudi sami boste dali oceno tej odločitev in tistih, ki bodo sledile. Jutri je, kot veste, vrh koalicije na Brdu. Tam se bomo sestali vsi ministri, poslanke in poslanci. Želja je, da bi se posvetili problemom, ki so pred koalicijo in pred vlado v luči reševanja gospodarske in socialne krize. V prvi vrsti bo tukaj predlog drugega rebalansa. Naši načrti za razvojni proračun, ki smo ga dolžni predložiti državnemu zboru v jeseni tega leta. Gre za nadaljevanje ukrepov, ki so posvečeni lajšanju razmer s pričo krize in drugim odprtim vprašanjem, ki jih želimo rešiti zato, da bi ta vlada delovala uspešno. Kot rečeno, torej v enaki sestavi, kot je bila imenovana konec novembra. Jaz si želim kot predsednik vlade, da bi ob kakšni zamudi, pri kakšnem ukrepu, ob kakšni napaki, ob kakšnem spodrsljaju, vendarle, ko potegnem črto pod temi 7 meseci, vsaj tako uspešno, če ne bolj delala tudi do konca leta. To leto je zahtevno, mrsičem tudi odločilno, kot sem danes povedal pred gospodarstveniki, so vendarle ob zaostrovanju nekaterih kazalcev v svetu, tudi likvidnosti, vendarle tudi kazalci, ki kažejo na to, da se je predvsem nevarnost tega strmega padca rasti, gospodarske rasti tudi v Sloveniji ustavila in da bi lahko zlasti zdaj, ko računamo to, da bo prijela shema in da bomo z zakonom o subvencioniranju zmanjšali pritisk na nezaposlenost, da bomo nekako vendarle v drugi polovici leta dosegli neko stabilnost in v prihodnjem letu morda začeli že z nekim preobratom. Zdaj, ker bom verjetno jutri deležen vaših vprašanj in bom na nje tudi odgovarjal, mi boste oprostili, če ne bom danes, jutri vam bom na voljo. Ne bi rad, da bi gospodarstveniki dobili občutek, da je dvakrat na leto, ko sem z njimi, kakšna tema tako pomembna, da ne želim slišati njihovih vprašanj. Torej, jutri bom v celoti odgovarjal na vaše vprašanja, nikoli nisem bežal, ne zadnje. Sem predsednik vlade, ki je vsak teden na tiskovni konferenci in veste, da odgovarjam na vaše vprašanje, tako da jutri na Brdu se bomo znova videli in takrat bom dal vsa izčrpna in druga pojasnila, ki so potrebna za naše nadaljne delo. Zdaj vas poprosim za razumevanje, da se lahko vrnem nazaj na konferenco. Hvala lepa.